Ker poznamo vrednosti trigonometričnih funkcij za kote 30, 45, 60 stopinj, ki so vsi v prvem kvadrantu, lahko zlahka deduciramo vrednosti za nekatere druge kote, ki so v ostalih kvadrantih, ne da bi se naučili posebej tistih drugih vrednosti. To se kliče prehod na prvi kvadrant. Najprej pogledamo kot 150 stopinj, ki je v drugem kvadrantu. Torej 150 je 90 plus 60 ali 180 minus 30, torej ta je 30, ta je 60 in torej mi na drugi strani simetrično od te točke je ta točka in tukaj imamo 30 stopinj. Torej, koordinati te točke sta kosinus 30, sinus 30. Lahko pogledamo ali si zapomnimo vrednosti. Koreno 3 polovic, 1 polovica. Sedaj, ta točka, ki se nanaša na 150 stopinj, je na isti višini, ima isto koordinato y, ampak x je nasproten. Torej imamo minus koreno 3 polovic, 1 polovica. In torej lahko zdaj napišemo kosinus 150 in sinus 150, ki sta minus koreno 3 polovic, 1 polovica. Tangens 150 dobimo kar z deljenjem sinus deljeno kosinus. Torej, 1 polovica ulomljeno minus koreno 3 polovic. Tukaj imamo ta minus, 1 ulomljeno koreno 3, kar se racionalizira na koreno 3 tretjin, ki je ta vrednost tukaj. Minus koreno 3 tretjin. Ta je bil v drugem kvadrantu. Zdaj pogledamo v tretjem kvadrantu 240 stopinj. Torej, 240 stopinj je 180 plus 60. Ali 270 minus 30. Vsekakor to bomo povezali s to točko in tukaj ta kot je 60, ker ta kot je 60. Tukaj imamo 60 stopinj. Koordinati sta cos 60 sin 60. 1 polovica, koreno 3 polovic. Vidimo, da ti koordinati x in y sta obe negativni, obe nasprotni od tiste. Torej, minus 1 polovica, minus koreno 3 polovic. In torej, kosinus 240 stopinj. Kosinus 240 stopinj je minus 1 polovica, sinus 240 je minus koreno 3 polovic. Tangens 240 stopinj je enako sinus ulomljeno kosinus. Torej, minus koreno 3 polovic ulomljeno minus 1 polovica. Torej, polovica gre proč, minus deljeno minus mi da plus, koreno 3 ulomljeno 1 je koreno 3. In ta je bil v tretjem kvadrantu. Vidimo še enega v četrtem kvadrantu. Tristo 15 stopinj. Torej, 270 plus 45 ali 360 minus 45. Torej, tukaj precej jasno se bomo navezali na kot 45 stopinj. Naš 315 pa je tale. Torej, tukaj koordinati sta cos 45 sin 45. Koreno 2 polovic, koreno 2 polovic. Sedaj pazimo, tukaj koordinata x je ista, koordinata y je nasprotna. Torej, tukaj imamo koreno 2 polovic minus koreno 2 polovic. Lahko napišemo cos 315 stopinj, sin 315 stopinj. Torej, kosinus je koreno 2 polovic, sinus je minus koreno 2 polovic. In tangens 315 stopinj je sinus ulomljeno kosinus. Torej,
Koreno 2 polovic, uljamljajo koreno 2 polovic je 1. Imamo še ta minus, torej bomo dobili -1. Prosim, všečkajte in upišite se. Hvala.